Pred srečanjem z oblastmi Azerbajdžana je papež Frančišek najprej obiskal spomenik padlim za neodvisnost države, pred katerega je položil venec rož, zatem pa se napotil v center Hejdar Alijev. V spominsko knjigo je zapisal, da iz tega kraja srečanja in kulture spodbuja, da bi vedno izbrali pot človeka, odprtost, spoštovanje in medsebojno delitev. Center Hejdar Alijev je moderna zgradba, posvečena očetu sedanjega predsednika Alijeva, kjer pripravljajo različne umetnostne razstave, mednarodne kongrese in druga srečanja. V srednji dvorani pa tudi potekalo srečanje s svetim očetom. Predstavnikom oblasti, diplomatskega zbora in civilne družbe je papež spregovoril o Azerbajdžanu kot državi, ki hodi po poti sodelovanja med različnimi kulturami in verskimi skupnostmi. Izpostavil je pomen dialoga, spoštovanja in potrpežljivosti, ter se tudi dotaknil konfliktov na Kavkazu, pri tem pa izrazil upanje, da bi Azerbajdžan postal odprta vrata v mir in zgled pri reševanju starih in novih konfliktov. Svet žal doživlja dramo mnogih konfliktov, ki se hranijo z nestrpnostjo. Ta pa se podžiga z nasilnimi ideologijami in praktičnim zanikanjem pravic najšibkejših. Da bi se odločno zoprstavili tem nevarnim obnašanjem, je potrebno, da raste kultura miru. Ta pa se goji z nenehno pripravljenostjo za dialog in zavedanjem, da ne obstaja racionalna alternativa za potrpežljivost in vztrajno iskanje skupnih rešitev preko lojalnih in stalnih pogajanj, da je papež Frančišek in svoj nagovor sklenil z besedami. Vera v Boga naj je raje vir in navdih za medsebojno razumevanje in spoštovanje ter za vzajemno pomoč v korist skupnega dobrega družbe. Bog naj blagoslovi Azerbajdžan z obranostjo, mirom in blaginjo.